Delam v velikem svetovnem svetovalnem podjetju, kjer promoviramo moto Make the impact that matters. Delaj dejanja, ki štejejo. In v tem velikem svetovnem mozaiku vodim kamenček tukaj v Sloveniji, v Evropi, kjer promoviramo isti moto, promoviramo temeljne evropske vrednote. Svobodo, svobodo govora, nediskriminatornost in zato grem tokrat voliti. Voliti za ambiciozno Evropo.